Dobro večer, moja zlata družina. Dobro večer. Zlat ste, pridi ste. Res, nijem kjer reči, jaz sem tudi pomocen na vas. Ste bili v hladilniki, se spravili v hladilniku, bi prišli mat k***a iz ruske vojne, no? Zakaj ti meni govoril, kdaj sem jaz ostavil? Ja, zakaj ne? Jaz bom jedel. Ja, ne boš. Ja, bom jedel. Ja, ne boš. Ja, bom jedel. Ne boš videl, da ne boš. Noben mi neko bo govoril, kdaj se bom jaz bujal, da ne bom jedel. Ko mačko kul vrele kaše, ne? Franc pa to, pa to, pa to, da nalogo naredimo, ne? Če bi jaz rekel, ne bomo delali, pa ne bi nalogo naredili. Bolje me k***a za nalogo. Ampak smo tukaj skup prijeli, pa smo jo naredili. Da je on lahko bil dvakrat glavo drinil, se je po prsih tolkul. On takrat ni delal nič. Dvakrat ni delal nič. Lahko nekaj povem. Normalno, da me en k***a briga, kaj si ti misliš, a prav? Vsak ima pravo povedati svoje mišljenje. Vse, kar delaš tukaj, da se k***a kregaš, deraš in delaš bodaleše. Bod k***in tih, nehi lagat, pa nehi se delat budalo. Sam to ti bom rekla. Ti, točno ti, ja. Zdaj pa povej. Bod! Tih, ker te imam dost. Povej, dost te imam! Dost te imam! Dost te imam! Ti nekaj govori. 19 let. Rekla sem ti, da mi ne besed več ne govori. Meni. Teb! Dala jedna. Kdo si ti? Kdo si pa ti? Dala zlupa. Spel se mi iz te kmetije. Pa sežam ti. Ti si pa prva, ki bi ti zlomila ta nos. Res bi kaj. Kaj sem prva? Prva, ki bi ti zlomila ta nos. Res. Kaj bi? Ma dej, prej to k***o. Boljše, da se umakne. Prizadeta si v glavo, pri 60 letih nimaš v glavi noč. Ti pa pri 19... Vrš v p***o, materno! Kaj šele, da mu daš, kako le kuk je gipce, človek? Meni danes skole gipce. Glava družina je velika pička. Jaz sva govorim, kar jaz hočem. Ne, ne, bija kamer, ne, buje, kaj kure? Ne. Zamilovaš poljubamo. Ne, Sanjko. Uuuu.